Živjo, pozdravljeni. Hvala, ker ste obiskali spletno stran Master Change Traininga. Sem Urša Milavec, ustanoviteljica in avtorica vseh programov, ki boste našli na tej spletni strani. S tem posnetkom bi vas pa predvsem opozorila na novost, zadnji program, ki smo ga ravno kar naložili. To je self-study program, online program Več sebe. Sestavljen je iz dveh najbolje prodajanih programov do sedaj, to sta obvladovanje stresa in pa povečanje življenjske energije. In če zdaj kliknete na povezavo, torej na spletni strani, na gumbek self-study, ga najdete takoj na vrhu. Tako da vabim seveda vas, da tudi raziščete celo spletno stran, sicer, kjer je na voljo tudi knjiga Več sebe, dnevnik, coaching kartončki ali pa morda izberete katerega od programov, ki jih izvajam v živo. Hvala in upam, da se srečamo.